Zdaj pa seveda pri zlatih, priznanjih, pri prvih treh, še posebna priznanja. Tretje mesto je letos osvojila Anja Koračin, 97 točk. Lanskoletna absolutna zmagovalka skupaj z našim prijateljem iz avstrijske Koroške in je prišla še enkrat, da potrdi svoje delo. Nagrade podeljuje gospod Slavko Avsenik mlajši, takole tudi prijetno z njimi malce pokramlja. Drugo mesto, Rene Črešnar, 97,50 točke. So mu namenili trije člani žirije oziroma strokovne komisije. Prvo mesto v kategoriji diatonična harmonika pa Gašpar Cestnik, 98,33 točke. Gašpar nam bo zdaj kot najboljši v svoji kategoriji tudi zaigral. Fotografi ste opravili svoje delo, ste. Povejte, jaz sem tudi z vami. Boste zdaj na vrsti, da še kakšno sliko naredite. Zdaj pa mislim, da že večina ve, kdo je absolutni zmagovalec. Čestitke gospodu Alojzu za opravljeno delo. Tako njegov je absolutni zmagovalec 8. mednarodnega harmonikarskega tekmovanja za Avsenikovo nagrado. Priznanje Gašpar Cestnik. Čestitke, mislimo, da je šel ta ekipec Avsenikov v prave roke,
Gašper je že prejšnje leto navdušil s svojim igranjem. Z interpretacijo, pa tudi nasmejanje, če se spomnite tisti, če ste ga spremljali med tekmovanjem. Tako kot danes. Čestitke. Gašper, menim, da je prav, da še eno zaigraš. Vsi za to. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod. Na kitari Luka Polišek in na baritonu Robert Marzel. Veste, kako je s tisto? Ni veselice brez? Odlične.